stvar številka 200, umazan e-mountain bike. Hvala vsem, ki gledate stvar, hvala vsem, ki ste naročeni na ta YouTube kanal in posebej hvala vsem članicam in članom tega kanala. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj zelo usran, električen kolo, ki ga bomo danes spucali. Želeli ste, zahtevali ste, da Jože, kako se spuca bajk? In sem rekel, zato ne rabimo gosta. To lahko jaz sam pokažem. Kaj rabimo? Kaj bomo danes rabili? Valjda najprej usran kolo. Lahko je e-mountain bike, lahko je mountain bike, lahko je tudi kaj drugega. Jaz delam e-mountain bike. Popa, prva stvar je tekoča voda. Ni je še, bo. Druga stvar, čistilo. Pa tej Mohorič prav, da je lahko tudi za posodo. Ne, a si svetovan prvak, nisi, pol kup te prav čistil. Pol rabimo razmaščevalec, spet milijon variant je, mi imamo, kot vidite, najbrž je več ali manj vse od Makofa, tudi druge firme štejejo. Pol imam jaz eno ultra grobo krtačo, ki imam za gume. To ni nujno, tole je nujno. Mehka krtača ali goba, meni je mehka krtača boljš. Pol imam takle penzel, je malo tako kao za nekaj fino, kar v resnic, meh, ne rabimo. Druga stvar je groba, mehna krtača, zaketno, tole dvoje gre skupaj. Pomaš pa še finto s temile, za med zubniki noter, ki je pač usran, pa nočeš imeti za druge stvari. Pa tale kavel, približi, vidiš tale kavel. To bom pokazal pol, ta kavel je zlata vreden. Tole sem odkril, ne dolgo nazaj, Džo Jošk. Ne bom še povedal za kva je, glej do konca pa boš videl za kva je. Ultra hudo. Aj, seveda, ajmar, lamper, vedro, ni nujno, ampak je fajn, da malo prešparamo pri vodi. Za na konc pa rabiš bike protect, neka zaščita, ni najbolj nujno, je pa fajn. Nujno pa rabiš cune, recimo jaz imam cune, ki imam sebe gor. Kva pa to? Včasih smo doma rekli temu magične ali čudežne, vse vsem. Te mikrofibra, pa če je e-bike rabil še nek urod, da je šlo ketno namazal in pa seveda kakršen koli nek lubrikant. All weather in keramik. Premium wet, jaz bom z all weather šel, ker je letos fucking čuden vreme in koli ne vem, da v dež padom. Vodo imamo in prvi korak, vedno, zapomnite si, prvi korak je speremo, če je takole fizična umazanija, jo je treba sprati dol. Ne sme ostati gor blata, boh ne daj kakšnih kamenčkov. Ker to lahko potem, kad drajsaš z krtačo, tudi če je še toliko mehka, ti nič ne pomaga, če potem z unimi kamenčki drajsaš v kver. Nočeš drajsati v kver, ne glede na to, koliko drag kolo imaš. Čim več spereš dol, speremo. Vedno je tale stvar, potem je tukaj le noter, je vedno veliko blata. Pa tukaj le zadej v vilci. Majce ti ne sme biti škoda. Niti majce, niti hlač. Kroksi so moji ta boljši, sem jim tvegal z njimi. Kroksi for life. Druga stvar, ki se zgodi, je razmaščevanje. Z razmaščevanjem mislim menjalnik, zadnji zobniki, sprednji zobniki, paketna. Trenutno imam tacgala v spreju. Gledaj, napačno smer sem. In posprejamo ketno. In naslednji korak vzameš eno krtačo, ki je samo za to. In pol ga pičiš in drajsaš takole. Ni narobe, če malo pustiš tudi delvat. Tale razmaščevalec, a.k.a. degreaser. Problem je, da smo zdajle sred poletja in se pol to skozi vse sprot posušija. Jaz takole pol, ki pomalem vrtim, pa kar drgnem ven. Ven, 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 ven. To je ena opcija. Druga je pa tale krempel. In pol z temle krempelom takole greš. In gre takole, in potem se ona takole sestavkle in imaš na drug stran isto. Kako nemarno bi človek rekel, veš to da. Tole, kaj je enkrat razmaščevalc namazan, grem takole parkrat zavrtim celo ketno in jo sem drgnem. In potem še po notranji strani ketno drgnemo. Vidiš ga, tlele se je kar pacak nasvinov. In zdaj bom jaz to že kar špet sprav. Speramo. Eja, še eno stvar sem se spomnil. Zdaj se doma sprašujete, kaj pa? Jože, jaz nimam tegale pro stojala. Jaz tudi ne, to je iz Lidla, dobesedno iz Lidla in ne vem, male pare, to rabaš doma. Ok, zdaj vidimo, da je to na, takole že na prvi pogled vidimo, da je čisto. In zdaj jaz še enkrat vse dobro zmočam. Ker je to vroče, da se ful hitro suši in zdaj namažem z čistilo, tem univerzalnim. Zakaj najprej smo najprej razmaščevali? Zato, ker se mi zdi, da tudi teli razmaščevalci malo puščajo, da jih je fajn dober sprat tudi s čistilom. Kdaj se mi zdi malo abrazivno, ali kako se temu reče? Fuck it, no ne vem, jaz tako delam. Prva stvar, pa nekaj ta groba krtača, zato, ker tele
kriptotalke imajo en tak grobo teksturo na stranih, rabijo grobo krtača, ne vem, a je to nujno? Ne. Meni se zdi, da kolo najbolj čist zgleda, če je ta guma kle res črna. By the way, jaz sem popikan od komarjev zdaj že, tako da noben od teh čistil očitno ne deluje kot sredstvo proti komarjem. Fuck. Zdaj pa je čas za ta mehko krtačo. S to pa potem začnemo tele ta velike površine in to takole mehko, nežno. Znaš, zdraj sem. Evo. Pa pa pač pičiš čez vse, jaz kar čez vse. Če vmes rad, če imam feeling, da se je malo kr, da bi se že malo zasušal vse skupaj, naredim finto, pa sam takole malo osvežim. Tudi sebe kdaj. Ja, bo to enourna vdaja. Zuno krtačo za gume, jaz ne bi Felton drajsel, ne? Ih zdaj stota mehko. Valjda, velika vrednost je, da vi nimate karbonskih Felton. Nič hudega, če nimate karbonskih. Mogoče še celo boljš, da vam jih ni toliko škoda, ampak kakrkoli. Meni osebno je tole tako kar lušten delati, ne? Le, recimo tak penzel, ne, ga takole malo, to sem videl v nek svetovni pokal, nek so to imeli, in pa lahko takole stvari, ker mogoče malo teži zraven priješ, lahko takole kaj, kakšno tako najdeš, ali pa takole. Pač, ker si natančen človek, ne. Spet, preden se nam posuši, zdaj je čas, da to vse skupaj dobro speremo. Narejen. Zdaj smo sicer kolo prali brez uporabe te cevkice, ampak jo bom vsem pokazal, zakaj bi bila fina. By the way, a veš, zakaj je tale gumbek? Lahko takole stegneš in pritisneš gumbek in se menjalnik takole ustavi, da kamenaš ali pa jemliš gumo dol, tole in daš lahko wheel set dol in pazi zdaj foro. Zdaj daš pa lahko tole semle, hop cup not in kaj po Tour de France imaš, lahko pol pereš brez gume in pol tis, kaj sem se prej, a se spomnite, kaj sem se prej kle lomil, da bi tole lepo spucal. No to rata kar naenkrat ful lažje. Kje se dobi tole? Mesi ga zraven dobiš pri ta najdražjih kolesih. ne vem, ej, upam, ej, bom probal zrihtat. A vidiš, kle zdaj bi lahko komod izpucal, ne? A vidiš, le. Pa se je zdeli tako čisto, ne? Ne, to cevko rabim. Jaz bom od zdaj naprej, bom sem še s to cevko čisto. Zdaj načeloma bi lahko kolo pustil, da se posuši v senci, na toplem zraku, ampak ne, nismo mi proji kar tako. Zdaj vzamo eno tole mikrofibro, ali ne vem, kak se temu zares reče, in pol nek ta bajkropit s teflonom, ali ne vem, kaj vse je noter. Predvsem pa ful lepo diši, ne zajebam se, res lepo diši. Noro diši. To blok direkt na kolo gor dajo sem. Je problem, da ne sme to pridati na diske, ne. Lahko imaš neke une, čak se malo, imam tudi to. To je še zapakiran model. In potem to daš lepo gor na diske. Ampak v resnic je to več dela, kot pa da je preprosto ta sprej si daš na cuno. In pol lepo obrišeš v kver. In s tem, tudi če recimo ne bi bilo ful toplo, ta sprej izpodriva vodo. Druga stvar je, da siguren kje kaj preskočeš, pa ne vidiš. Si kakšno mehnen detalj pusto in zdaj imaš čas, da vse te detajle do konca spucaš. Pač fajn je, če se ti glih ne mudi. Pazi, da taj, to je un menjalnik, ki pride takole vpet. A vidiš, a si opazil? Lej, takole odpet. Ne un menjalnik, ki je dol, pa ne eni palčki. Ne. Ja, ne vem, kaj močnejše. Folk se sprašuje, kolikrat pa sperejo proji svoja kolesa. Matej Mohorič mi je rekel, da vsakič, ki pride s fure, upere kolo. Vsakič. In po mojem je fora pol v tem, da pol ni treba tacega elaborata narediti, ki sem ga jaz zdaj. Pol gre to hitrejša, ne? Ker v bistvu ti sprot umazanijo in pol enkrat na mesec ga pa zglancaš. Ne? Razne te stvari, ki smo jih klele gledali, pač to se nabere, če se ne čisti sprota. Ne? In pa je tudi slabš za upremo. Kaj pa če je bolj za oprema. Je to kdaj pomislil, kaj če je boljš? No, jaz sem nam s tem ukvarjal, meni je lušten, da imam čist kolo, predvsem pa kolo, ki lepo diši. Ok, samo še ena stvar je ostala. Zglancali smo s čisto krpo, pa pa una krpa, ki ne rabi biti čist v nulo. Zuno še zbrišemo ketno in potem zadnja povsem, veš kaj, ja, lej, zdaj sem se zapel noter. Tale zubnik bo zmer imel še čist malo šmera, ampak recimo, da do suhe tole drgnemo in pol še namažemo. To je nujno. Namazati je nujno. Jaz imam tukaj nek all weather, zato ker pač letos res totalna štala z vremenom in jaz kar namažem. No. In pol takole mažemo. In pol fora, pa moramo mi ketno takole raztegnemo oziroma jo na vse načine
in še. In to je to. In pa recimo nek nasred si pol pustim. In pol pravijo, da je fajn še obrisati. Se pravi, namažeš, pol pa še obrišeš. Ampak recimo, da spet eni pravijo, da je fajn, da tole malo pustiš. Lahko recimo čez noč pustiš, pa pol obrišeš. Jaz sem zdaj takoj obrisal. In voilà, to je to. A je hud? Ja, je hud, je hud. Kakšno je bilo to vprašanje? Lej, tjela je še malo ustal. Okay. Znači, to je to, napišite v komentarjih, kako pa vi čiste, a sem kje preveč zakompliciral, a sem kje premal zakompliciral, a uporabljate kakšne druge izdelke, napišite kjere. S čem ste, zakaj ste še posebej zadovoljni, povejte, a naredimo tole še z cestnim kolesom. Imam enega kandidata, ki bi vrhunsko pokazal, kako on svoje cestno kolo spuca. Če vas kaj zanima, če sem kaj spustil, napišite spodaj. Seveda pa ta video šerajte in pa lajkajte, ker vam je to vse skupaj všeč. Ajd, čau.